Po dveh zmagah na gostovanju in domačem porazu proti Mariboru je tokrat domžalska ekipa pričakala pred domačimi navijači Rudar, ki je še vedno brez zmage, brez ene same točke v prvi ligi in je bil pred tekmo povsem na dnu. Domači so bolje štartali v tekmo, tole je prva akcija v 7. minuti, Morel je meril nekoliko previsoko iz tega prostega strela. Potem pa gol za Velenčane, žoga pred vrata in Luka Prašnikar je podstavil nogo, natančno je meril in premagal Vidmarja za 1-0, to je bil tretji gol Prašnikarja v letošnji sezoni. Nemočen domžalski vratar, potem pa še tale strelo daleč, Boha je meril ob koncu prvega polčasa lahko delo za Nejca Vidmarja. Drugi polčas in podjetnejši spet domžalčani, najprej prava bomba Črnica, nato še Skubica, ampak Radan je bil dvakrat na pravem mestu. Kot za domžale, lepa kombinacija in vratnica dobrovoljca, tokrat sreče za domžale ni bilo, že v prejšnjem krogu je Gabr dobrovoljc stresel vratnico. Že v naslednji akciji pa je zgrešil lepo priložnost, Črnic ostala je pri rezultatu 0-1. Kmalu pa so domžalčani ostali samo z 10 nogometaši, oster štart Horiča, ki je prejel še svoj drugi rumeni karton in moral predčasno pod prho. V samem zaključku tekme pa še enkrat strel proti vratom Vidmarja, ki je ubranil strel Jahiča, žogo je zbil kot, po kotu pa tale priložnost za goste, žoga je prišla do Amerja Krstiča, bivšega nogometaša Domžal, ki je lepo preigraval in potem še strelom v dolgi kot premagal Nejca Vidmarja za 0-2. S tem je tudi odločil tekmo, to je bila še zadnja priložnost Velenčanov in hkrati tudi na tekmi dva gola v mreži Nejca Vidmarja za zmago Rudarja 0-2. Prve tri točke za varovance Jerneja Javornika. No, tle smo se pripravili mi na obratno stvar, da bo tekma proti Velenju verjetno teže kot po vse tri prve, ker smo imeli dobro izhodišče iz Stožic in je bila vsaj iz psihološkega vidika ta tekma težja in se je pokazalo tako, da smo enostavno premalo kvalitete v predaji žoge imeli, premalo kreativnosti na nasprotni strani, izredno pasivni v fazi obrambe in kaznovani smo seveda, ker si enostavno te tekme nismo želeli dovolj zmagati. Ja, jaz bi čestitev fantom, jaz sem vesel za njih. Te točke smo zgubili v bistvu v prejšnji tekmi, ne proti Zabrču, ki smo jo odigrali zelo dobro. Danes smo igrali pametno in res vsega srca čestitam Domžalam pa želim veliko sreče naprej.